Pozdravljeni v pogovorni oddaji Dober dan, dobri ljudje. Danes bo vas gostom v studiju predstavila skupnost Rimskokatoliške cerkve. Za to skupnost sem prvič slišala v filmu Misijon, posnetem leta 1986. Tako sem za jezuite slišala prvič. Čez nekaj let sem se udeležila duhovnih vaj v Ignacijevem domu duhovnosti in tam spoznala nekaj patrov in postala navdušena nad njihovo duhovnostjo. Na moje povabilo se je danes odzval pater dr. William Lovše. Pater dr. William Lovše, pozdravljeni. Pozdravljeni. Vi delujete v Ignacijevem domu duhovnosti in ste član skupnosti svetega Jožefa v Ljubljani. Ja. Ko sem bila pri vas na duhovnih vajah, smo imeli vedno navado zapeti Sveti Duh na začetku, da se razširi ta duhovna dimenzija, pa da ga povabimo v najin današnji pogovor o jezuitih. Z veseljem. Pa začnem. Pridi, Sveti Duh, pridi, Sveti Duh, pridi in prebivaj v meni, Sveti Duh. Pridi, Sveti Duh, pridi, Sveti Duh, pridi in prebivaj v meni, Sveti Duh. Tako pa lahko začneva v miru in v radosti. Najprej bova povedala kaj o vašem ustanovitelju Ignaciju Lojolskemu. Tako se mi zdi zelo pomembno, da greva mogoče malo v čas njegovega rojstva in da povema tudi kaj o njegovi rodbini, o njegovem plemiškem nazivu, da razumemo njegovo pot, njegovo spreobrnjenje tam pri nekaj 30. letu, ko je doživel tisto poškodbo, da se razume, da je bil to nek drug čas, glede na danes, ko živi Evropa v miru, brez vojn. Takrat je bilo to malce drugače. Prosim. Ja, 1491 se je rodil kot 13. otrok, zadnji iz te plemiške družine rodbine Lojola, med Aspetjo in Askojtjo v baskovski pokrajini. Kot vemo, so 1492. odkrili Ameriko. Moji latinski sobratje pravijo, da so jo osvojili, ne? Zavojevali. To je bil čas. Potem pa ta renesančni obrat k človeku. Papeži so na veliko začeli graditi pa umetnost, slikarije, kiparije, vse. In to prebojenje je bilo odkrivanje človeka kot središča, ne? Kar se danes izkazuje, da ni lih najboljš, ne, da človek ni središče. Če nima Boga za središče, je uničevalec. No dobro, pustimo zdaj to. Ignaci je bil takrat rojen in je rastel preprosto. Njegov oče je bil pač vitez. Njegov ded se je boril na napačni strani, zato mu je kastilski kralj pol ukazal, da mora zgornji del svoje trdnave podreti in narediti iz navadne opeke v modehar slogu zgornji del. In tako je še danes Ignacijeva hiša v Lojoli. No, to je gotovo zaznamovalo, ne, kot eno ponižanje njihovo družino. Njegovi bratje, starejši, to so šli tudi v Ameriko, pa so se borili pol na strani kastilskega kralja proti Aragoncem, proti Francozom, ne, to je bilo takrat pol, ki je Ignaci 1522. padel pod topovsko kroglo, ko mu je eno nogo ranila, drugo pa zdrobila. No, se pravi, on je bil vzgojen na dvoru, je znal lepo pisati, zelo lepo, te manire dvorne, se pravi, je bil mladenič, dobro, kot otroka, ki je do 7. leta ga je vzgajala dojilja.
ker mama ni več mogla. Mama je kmalo potem, ko se je on rodil, umrla, tako da je bil brez mame. Vzgajal ga je pa Dilija, pa žena njegovega starejšega brata je bila zelo pobožna, so imeli kapelo doma. Danes so še ohranjene te podobe Marijine pa Jezusove, pred katerimi je tudi on odraščal. In se je v njem ustvarjal en odnos do Boga prav s pomočjo teh podob, ne, do Kristusa osebno. Seveda, kot mlad fant tistega časa na dvoru je vzljubil slavo, ne, to, da bo ta prvi, da je največji, da za svojo slavo mu je šlo, ne, da bi zaslovel, da bi bil pomemben. Njegov cilj je bil, da bi se poročil kar s kraljevo hčerjo portugalskega kralja, to niže. Ne, spravi, to je bil tako, bi rekli, slavohlepen možakar ali pa mladenič. In je zelo hitro segal po meču, pa so se šli dvoboje in te stvari, ne, pa osvajanja deklet in gor in dol. Seveda je bil namenjen za cerkveno službo takrat, njemu zato kaj dost ni bilo, ampak pač, ne, če so ti določili, obogaš. No, tako da leta 1522 je on že kot 91 do 22, koliko je to že skoraj 30 let star, ne? A že ima več? 9 pa... Ja, pa 22. To je 31 let, ali? Ne znam zračunati, pustimo stati. Nimam računalnika. takrat, ko branijo Pamplono, a ne, se pokaže zelo on v svoji avtobiografiji, napiše, da so se hoteli že predati, so se hoteli že vdati, ampak on je tako ustrajal, da se morajo boriti do konca in tako naprej in so šli drugemu k spovedi, potem so se pa borili naprej. Ne, je vse prepričal, da se ne bojo vdali Francozom, ki so oblegali Pamplono. In se niso vdali. Dokler potem, ko je pa njega zadela krogla, Topovska, se veste, to so bile čas take krogle kamene, ne, ali ne vem, kakšne so bile, železne. In mu je razbila, ga je podrla. Potem so se pa vdali. Potem so pa, drugi so bili pa bolj, se pravi, manj slavohlepni pa zaverovani v to, da morajo na vsak način se braniti in pokazati svojo čast in dostojanstvo, ne, kot pravi vitezi. In so se pa malo vdali. Ignacija so kasneje ti francoski vojaki domov nesli na grad, ne, ker je bil to, ne, to je iz Pamplone do Loyole je kakšne 2 ure z avtobusom, ne, torej peš je malo več, ne, par dni. Torej njegovi nasprotniki so ga odnesli k sebi domov, ja, v skrbo. K njemu domov, ja. To pomeni, da so ga spoštovali, da je bil spoštovan vojščak. Seveda, kot, ja. To so bili bolj vitezi, ne. Vojščaki so bili njegovi bratje starejši. Ne. So se tudi, so šli tudi v Ameriko. Pa, no, se takrat so bili dejansko fantje, vitezi, so vsi se učili obladovanja bojnih veščin, ne. Z mečem pa sulico pa te stvari. Tako da, seveda je bil, ne. Ampak on sam, ko piše v biografiji, je bil še posebej ponosen na manire, ki se jih je naučil in na lepo pisavo. Pa na to, ne, te, tudi iz njegovih pisem je razviden viteški odnos do Boga, viteški odnos itak do dam, do ljudi, do vsega. Ne, tako bi rekel, ta spoštljiv odnos, lep odnos, ne, ni egoističen. Čeprav ga je potem, recimo, prvih 30 let ga je gnala, kot sam pravi, slabo, slavi, uspehu, da bil prvi, da bil večji od vseh, ne, po pomembnosti. To je njegov motor, ne, vse za mojo lastno slavo. Zdaj, če okoli pogledamo, ne, danes je to zelo moderna zadeva, ne. Takrat so bili že moderni, dobro, v tistem kontekstu. Kaj pa, kdaj pa se je spremenila ta njegova drža do slave, no, do sebe? To je zanimiva zgodba. Pri 30-ih, ko ga ta topovska krogla podre, ga potem odnese domov in tam en mesec, pravi, so ga sestavili najprej. To pomeni, da so ga Francozi, nasprotniki, so ga nesli nazaj, so ga nesli nazaj na grad Loyola, k domačim. Ja, ja.
To je bilo res viteštvo. Med potjojo je že slabo kazalo, pa to, ampak potem se je malo pomogel, so mu sestavili nekako kosti, zlomljene in nogo in meso in tako naprej. Potem se je pa čez en teden nekaj časa pokazalo, da se kosti prekrivata in da je ena noga krajša. Kaj je hujšega za viteza? Morava najprej povedati, kakšno zdravljenje je bilo to, ne? To ni bilo operacij pa kirurgov. To so delali tako na roke pa brez anestezije. Ja. Samo kaj usta, usne ali ne vem kaj. Pa s kladivom, ne? Ja, pa žago pa tako pa domač, ne? No, ampak to še ni bilo tako, montaža je še v redu, ko ti nazaj postavljajo stvari, pa zašil so pa to. Težava je bilo potem, ko Ignacij odkrije, da je na noga krajša. In da zdaj to zelo poškoduje njegovo slo po slavi in časti in temu, da bil ta glavni prvi in lep in spoštovan in tako naprej. In si da možakar to zlomiti in še enkrat raztezati, da bi kosti prišle skupaj, da bi bilo to normalno. Ne, spravi še enkrat. To tako mehansko vse. Mehansko, na roke, po mesarsko, no. Ja. Samo nekaj usta pravi, da je bil tako trmas, da tudi upivni, ko so ga, ne, da je sem stiskal zobe in trpel za lastno slavo, se vse zdrži, ne, zgleda. In je možakar to zdržal in to so potem naredili dvakrat. Seveda tukaj je tako zdelalo, da je bil po enem mesecu, je bil med, so rekli, zdaj, če bo svetega Petra pa Pavla preživ, morda ostane živ, če ne bo pa očel. Ne. To je bil praznik. To je bil ta svet Petr Pavel, to je 29. Ne, junija. Takrat po noči, ne, ko se je to dogajalo, on videl Marijo z Jezusom, pa svetega Petra, pa tako naprej, ne, je bil pač deliril pa v tej vročici, pa vse to, ne, ko ga je bil na meji. In pravi, ne, da je takrat ob tem videnju dobil tudi en veliko pogled v svoje življenje, pa nazaj, ne, in tudi eno moč za spoštljiv odnos do žena, da ne več popusta nikdar več meseni skušnavi, ne, temu poželenju, pa vsemu temu, ne, se pravi, je bilo nekaj pomembnega in potem je šlo na boljše. Zdravje. Ko si enkrat na boljše, pa dec možakar je znal brat, in je prebral vse, kar je bilo teh takratnih vitiških romanov in vse tega ni bilo veliko. Njegova, spravi, kako se reče, od brata žena, ne vem, kako se reče lepo. Svakinja. Svakinja, to. Po špansko bi vedel, po slovensko pa. Kako pa je po špansko? A? Svegra. O. No. Je mu dala vse, kar je imela, potem je pa zmanjkal. No in vidno, on je bral. Tako kot smo včas brali doktor Mane ali pa stripe, ne, potem je pa fantaziral. Je pa cel dopolne fantaziral, kako bo velike stvari delal za kraljično, kako se bo veljal kot vitez, kaj vse bo naredil, da ji pokaže, da jo ima rad, pa da je sposoben, da je močan, da mu gre za njo, pa tako, ne, se pravi, vse to je fantaziral po cele dni, ne, televizije ni bilo, kaj češ lepšega, zdaj to, ki je bil že pri sebi, da je lahko. Potem, ko je pa zmanjkalo teh romanov, je bilo pa samo še Kristusovo življenje, en povzetek, pa življenje svetnikov. Dve stvari sta bile še, ki jih še ni prebral. To ne imam zanimivo, ne? Kaj boš ta dolg čas bral, ne? Človek tako misli, tako, kada on smislimo se isto. Vse bere svetega pisma, pa ne, če se le da, ne? Tako, nasplošno. Ne vsi, ne, ampak večina, kaj. No, in potem, ker usili še hodič muhe žre, Ignacij začel tisto brati. In fantazirati. Tam bere, recimo, svetega Frančiška Asiškega, 1900, ne vemo, 20, pa tam je bil svet Frančišek Asiški. Začne on to brati, potem pa fantazira, kako bi lahko on večje stvari delal kot sveti Frančišek. Pa bere svetega Dominika, kako bi lahko večje stvari delal kot sveti Dominik. Večje, večje. Večje stvari za Kristusa, večjo pokoro, večji post, večje oboštvo. Pol bere kartuzijane, sveti Bruno pa to pravi, pa to, zdaj gleda kartuzijane, se spomni, kakšni so pravi, to je treba vse reformirati, to bom jaz reformiral, pa tako, ne? Take fantazije. To pomeni, da je napuh v nekih
Je v merah, merah dober, ne? To je slavohlepje. To je nagon, normalen nagon vsakega mladega možakarja, ki je do 50. leta, da se uveljavi, ne, da zgradi svojo identiteto, svojo enkratnost, da pokaže, da nekaj je, da nekaj zmore, da nekaj zna, da, da lahko temu času, v katerem je, nekaj prispeva. Normalno in zdravo, ne? Ampak Ignacija je to pripeljalo do tega, da se je odpovedal potem sebi in se odločil za Boga. In to se je zgodilo že na gradu Loyola. Po tej poškodbi, pri branju teh svetnikov. Ja, no, če povem, kako si potem, ko pa je, recimo, dopoldne je fantaziral o kraljični, o osvajanju, pa tako, kako bo sebe povzdignil pred njo, kako jo bo osvojil. Potem je pa nehal, ne, in popoldne je pa fantaziral o tem, kako bo za Jezusa Kristusa delal večje stvari kot vsi svetniki. In počas, ko je te fantazije gor, fantazije dol, ko je nehal fantazirati, je opazil, da je razlika. Ko je nehal fantazirati o kraljični in kako bo super vites ali pa mogočen in slaven, je doživljal, da tisto veselje, v obeh primerih, ko je fantaziral, je doživljal užitek. Ni bilo nekaj lepega. Pa v prvem primeru, ne, kraljične pa ta ego trip oziroma samo napihnenost, je potem doživljal eno praznino. Ne. Ni bilo več užitka tizga. Ko je pa prenehal fantazirati o tem, kako bi bil večji sveta Frančiška, je pa ostalo ne še vedno eno zadovoljstvo, pa toplina, pa veselje, pa moč. A ne? Razlika. To razliko je začel opažati. Pravijo, tudi sam pravi, da je takrat začel opažati razliko duhov, ne? Dobri, hudi, kako, kaj se v njem dogaja, ne? Mi smo kot poligon, znotraj sem jaz, je Gospod, pa so pa še, se pravi, dobri pa hudi, tisti, ki me hoče podreti, ne, duhovi. Ni samo vse, kar se meni dogaja, sem moje, ne. To je od raznih vetrov tukaj. Zdaj, Ignacij se je tam začel, ko je bil pri 30-ih, 31-ih, na robu, ne, ko ga je ustavil, ko je ta njegov vase za verovanje na puh prišel v krizo, ne, začel to pažati. Ne, takrat se je začel zavedati notranje dogajanja. To je bil začetek. Ne. Pot je bila pa še kar solidno dolga. Ne. Kot je v vsakem življenju, tudi v mojem, ne, vsakem. Mm-hmm. Pri možakarjih pa sploh se zdi, se to zavleče. No, in on potem sklene, da bo šel, ko večkrat to doživlja, se počas ga Kristus začne toliko navduševati, da sklene, da bo šel za Kristusom in da bo živel v Bogu, da bo Kristusov vitez, da bo zdaj pač večje stvari delal, kot so do tedanji svetniki zmogli. To je njegov sklep potem, ko pride to k sebi in konkret njegov brat to zve, ki poskuša na vse načine prepričati, da to pač bratu se je zdelo, fantu se je strgal, ne. Ja, seveda, to je bilo še vedno v času njegove rehabilitacije na gradu, ne? Malo se mu je zlomil, malo se mu je zavrtil, ne? Pač zgubo razsodnost, zgubo zdravo pamet, vse to, ne? Ampak Ignacij vztrajal, je prosil za konja, pa je odjahal proti... No, njegova želja med branjem bila, da bi šel v Jeruzalem in da bi Turke sprobrnil. To je bila njegova velika želja, pa da bi pol zdaj... Tudi drugim ljudem govoril o Kristusu. Ne? To sta bila njegovi dve temeljni želji celo življenje. Samo da ta prva, ne, da bi Turke spreobračal, pa postane nekaj drugega. A ne, ampak ta želja, osnovna, ne, da bi vsi spoznali Jezusa, pa da bi drugim pomagal, da bi ga spoznali. Ne? Ajudarlas almas, ali pa ajudarlas prohimos. Bližnji pomaga, da bi Krista spoznali. To je pa pol pri Ignaciju do smrti. Čeprav gre skozi veliko očiščenje, dozorevanje, tako, ne, tako kot je potrebno pri vsakem človeku. Ampak Ignacij, torej ko gre seveda najprej na ran za zut, tam naredi za obljubo čistosti, to je, kaj je, 22. A ne, in, to je naredil pri Materi Božji, ne? Ja, tam je tak lušten kip še danes. In potem gre. In pripoveduje zgodba, pol sam je zapisal, no, ko se je približoval v Monserratu,
ga je došel nek, kako mi imenujemo te, maver, maver, torej lahko je španski arabec, musliman ali pa arabec, ne? In se pogovarjata oba na mulah, jahata, in se pogovarjata in prijeta do marine brez mažnega spočetja, pa tega, ne. In arabec se me posmehuje, kakšno brez mažnega spočetja, kako če je rodila otroka, ni devica, ne, zdaj pa te stvari, ne. Pa sta imela takoj bitko in naciji, ni znal zagovarjati. Grozno, ne, kakšen vitez to. Zna zagovarjati svoje kraljice, ne zna zagovarjati pred enim Maurom, pa to je katastrofa. Pol, tako se je počutil, tako ne? Tako se je počutil, katastrofalno, ker je Maver, potem jo popihal in odjaha. Pa pa Ignati te razmišlja, kako je zdaj on branil čas device, Marija, to je pa katastrofa, ne? Nič od njega, kakšen vitez, nič, ne? Pa razmišlja, kako bi zdaj to vred spravil, to zadrego. Tukaj ga je zopet zapopadla tista stara želja, ja, ne? Kako dosegati cilje, ne? Vse te staro želje je on živo. On je šel za Jezusom, ampak kako? Tako, kot si on predstavljal. Da bo večji od svetega Frančiška, da bo sproborne kot Tuzijane, da bo Dominik v senci, ker bo on tako velik svetnik, večji od njega, pa tako naprej, ne? On je imel svojo predstavo, kako bo šel za Jezusom. No in tle se vidi, ne, recimo, to je lušna zgodba, ja. Tle se vidi, ko Polta Maure Dijahe Ignacij razmišlja, kaj bi zdaj, kako bi obranil čas device Marije, v resnici je šlo z njegovo, ne, ampak on je pač takrat razmišljal, kako bi obranil čas device Marije in sklene zdaj tako, da je šel za njim in mu jih bo dal z bodalom. Ne, čist pa prosto. Pa Len je bil čist zadovoljen. Pa pravi takole sam pri sebi, če bo šla mula v tisto smer, ker je še on, ga bo došel, če šla pa drugam, bo pa pustil vse skupaj, ne, in se odpovedal v svoji uveljavitvi viteške časti, ne, pa tega. No, in k sreči šla mula drugam, kot je šel, kot je šel Maver. In tako, ne, boja previdnost. Tam se Ignacij veliko naučil. To, on je tole biografijo povedal 3 leta pred smrtjo, ne, se pravi, par let prej ne umrl, leta 1556. To je pa leta 22, ne, se pravi. Ja, menda so baski molčeči ljudje. Ja. Ignacij je bil bask. Ja. Ma, žene ne. Žene so tako zgovorne kot ve, znači ni razlike, vse isto. Baski pa so pa tako, ne, na kratko narejen, kot smo Slovenci. Se vidite, kakšne zverinskosti smo Slovenci delali drug z drugim. Baski so tudi tega sposobni, sploh če jih nekdo zatira, ne. Vse to smo vsi, ne. Pa dobro. Ignacij potem pride na Montserrat, v Manrezo. In tam, a ne, tam pač on hoče ostati na par dni, da bo malo zalog nabral. On se je pač zdaj odločil, da bo živ tako. Zaupal Božjo previdnost, to pomeni, da bo prosil za hrano in takoj, ko je imel kaj več, jo je delil z reveži. Z reveži takoj, ne. In ljudem govori o Kristusu. To je bilo njegovo zdaj. Prosil za hrano, oznanil Jezusa, prišel do Barcelone, se je ukrcal na ladjo in šel v sveto deželo. To je bil njegov cilj. Ne, da tam, potem bo pa tam dal svoje življenje in postal večji svetnik, kot so vsi drugi, ker bo sprobrnil Turke. Ne, častih lep je. Pri 30 letih. Ja, seveda. Dec ima dober plan, ne, nekaj. Še dobro, da ima Bog zraven tega vedno pravi plan, ne, svoj, ki je pa, Bog je pa tako, ne, Bog pa vsaga človeka spoštuje, sprejema in ima vklonjen ga marat, ne, zdaj, Bog skrbi za vse, ne, sem za enega. Za vse in vsak hip. Zdaj, preden enega človeka vključi v to, pa ga nauči to, to veliko let preteče, pa vode, pa solza in stisk in bolečin, ne, ki jih mi povzročamo drug drugo. No in Ignacij ima podobno pot. Zdaj, tam v Monserratu, ko gre na Monserrat, ko dober vitez, potem ugotovi, da more zdaj pred svojo kraljično pustiti svojo viteško opremo in se odreči prejšnjemu načinu življenja. Prej je zelo skrbel za frizuro, za nohte, za vse, ne, se je lepo oblačil, šminkal, lišpal in frizurce imel lepšo kavine. Recimo, da malo
Karikiramo. Karikiramo, tako je. No, potem pa zdaj pa iz te skrajnosti v drugo možaka. Zdaj pa svetost je potem, da se nič ne strižeš nohtov, da se nič ne umivaš, da se oblečeš v žakljevino, da svoj meč in svojo viteško obleko izročiš Devici Mariji na Monserratu in celo noč prebediš na kolenih v molitvi. To je Ignaci naredil. Svojo obleko je dal pa enemu baraču, ki so ga potem seveda prijeli, ujeli in so Ignacija došli v žakljevini, pa so ga vprašali, če je res dal, ne? In Ignacij seveda potrdil in takrat so reveže spustili, če ne bi ga še obesil, ne? Takrat, da je takega viteza spravil v viteško obleko, pa Ignacij mu je sam dal. No in takrat naprej on hodil v žakljevini, s palco seveda, ker je šepal, ker je rana še vedno ni bilo, je krvavela, noge mu niso uspeli toliko podaljšati, je bilo malo krajše in tako naprej. No in potem pride v Marezo in tam ostane 10 mesecev. Tam se ves ta njegov notranji proces zgodi, ko najprej, ko moli recimo 9 ur, 8 ur na dan na kolenih, pa brevir z menihi, pa se pusti, pa je samo surov krompir, enkrat na teden ga skuha in tisto malo je, pa malo vode, pa to drugače pa samo molitev, pokora, post, a ne, sestradan. Čisto drugo skrajnost pretiravo. Hoče posekati vse svetnike v pokori, ne. In seveda v prvih 3 mesecih doživlja veliko veselje in srečo, ne, ker vse, kar je spolnil, njemu je uspelo 9 ur molit, več molit, kot pa vsi drugi. In to na kolenih, postiti se. In tako, to si zadovoljen že sem s tem, da ti to uspe, ne, si, pa, imaš občutek, jaz sem pa res nevredno. Ne, to se je Ignacij dogajalo, on je doživljal. Ja, to bil še stari Ignacij, stari Ignacij. Človek Ignacij. Ja. Ves vesel nadušen. In pol v drugem obdobju pa velika stiska, ne, mu pride tako, kar naenkrat nič več veselja, nič več tolažbe, začne se zavedati, da ga je strah, da je ves živčena je tist križ, ki ga je tamle pohodil v obliki slamce na tleh, a je zdaj smrten greha, je velik greha, kašen greh je to. Takrat se začne spovedovati, ne, recimo se 2 dni spovedi in ima vse napisano gor menihem na menihu na Monserratu. In se vrti okrog tega, a se je spovedal se greha, a se ni spovedal, se začne vrteti okrog tega svojega zla, ne, ki ga je, se ga je začel zavedati po dolgi molitvi, pa večmesečni se ti začne zavedati zla, ne, ker Bog ti to, jasno, te začne prečiščevati, Božja beseda te želi osvoboditi. In ti se vedno bolj zavedaš vse lumparije, v katero si bil jed, sebičnosti, pa vse drugo, ne, se veste, kaj vse te. Tukaj, ne, vsak človek ima kaj. Se ujamemo, ne. In Ignacij se potem začel okrog tega vrtiti, tako, ne, joj, pa se nisem dobro spovedal, pa je bil čist bolan in je bil tako napet in škrupulozen in se je vrtel, da je bil zelo zaobupan, ne. Je imel v sebi tako bolečino in stisko in tesnobo, da ni mogel ven. In to je bilo ne 3 mesece, ne, mu se je to zdelo neverjetno, moli, da bi minilo, pa ne mine, je še slabše. Pa tako naprej se spoveduje in nič ne pomaga, ne. Se pravi, pa se pa iz tega le nauči, da, ko mu spodnik reče, da iz preteklosti ničesar več, ampak ti zdaj glej Kristusa. Pa se z njim ukvarja, ne s sabo, ne. Če tako po domače povem. To je končno, potem Ignacij dojame, in potem se začne 3. obdobje. Ko on pride do tega, Gospod, ti vse delaš, v vseh stvarih, po vseh ljudeh in za vsakega, pride zdaj Ignacij do tega, kako jaz lahko sodelujem. Prej je bil tako, ne? Prej se on predstavljal, zdaj, Jezus, kako boš ti sodeloval pri mojem projektu? To je bilo prej. To je ta drža, ne? Jaz imam projekt, zdaj, Jezus, zdaj pa ti tle lepo prosim, zraven prid pa malo tam, kaj jaz ne morem ti porin. Oziroma, jaz itak zati delam, prosim, da ti to zdaj delaš, ker sem se jaz predstavljal, da je treba. Oče naš, pridi v moje kraljestvo. Tako. No ne, to je Ignacij. In to pride tako krizo, da tudi na samomor pomisli, ko je tam v tisti votlini, kjer je malo, ker danes se to ne vidi, ne, da je bila lukna dol. Da je bil čist na robu, ne, da je mogel piti k Bogu, da ne bi sam sebi kaj naredil, ne. Se pravi, kaj Ignacij Poltel pravi, kaj ga je Bog učil? Učil ga je, kaj je ljubezen, razločevanje, svoboda, notranje stvari, ne, kako se vse začne v srcu, potem gre navzven. Ampak to se Ignacij je bil prej zunani, ne, on se ni zavedal tega, kar se ne dogaja, nič, pa kako se tle začne, kar se dogaja.
Ampak lepo potem, ko je prišel veliko stisko, pa vse to, pa po molitvi, ne, ko Božja beseda ti tak začne privezovati na srce, ki je Bog, ne, in te osvobajati iluzij in fiksnih idej in škode, ki jo dela vse pa drugim. Počas začneš videti in potem se lahko distanciraš. In to Ignacij doživel prav v Manrezi in to je trajalo 10 mesecev. Vmes je tudi recimo znano po tem drugem delu, ne, ko je molil, je bil tudi 8 dni, kot da je mrtv, ne, bil zamaknen, pravimo temu. Ne, tista kapela je še vedno tam na tej ekipi Ignacija na tleh. Podobno se je dogajalo tudi v Frančiškem Rosiškem, ne. Dobro, ampak kaj čem povedati? Bistveno, brat, se je tukaj zgodil. Ignacij zdaj nič več ne hodi po svetu pa ne gleda, kaj bo zdaj on uresničil, kako. Ampak zdaj on sprašuje, Jezus, kaj moram zdaj? Kako jaz lahko tebi zaupam, da bom sodeloval pri tem, kar ti delaš? On je čutil zdaj, ljudem mora pomagati spoznati Kristusa, pa to je mu še vedno želel, da gre zdaj v Turčijo, se pravi sveto deželo, ne? In Turke sprobrne. Turki, pač muslimani, so bili tam ta glavni. No, ampak bistveno se zdi ta sprememba perspektive. Gospod, ti vsem delaš, vse delaš, v vseh stvarih delaš, pol vsem delaš. Ne, to so duhovne vaje. Ignacij se je sprot po teh 10 mesecih se je zapisoval, kako je molil in kaj je molil, iz tega nastala metoda. Ne? Vsebina je pa evangelij. Itak. To je ena metoda, ki človeku pomaga, da pride do tega probrata, da se zave, ne? Da če ti ego tu slediš, boš podrl sebe in druge, če pa slediš Gospodu, boš pa gradil življenje svoje in drugih. Ne? To je čisto preprosta reč. Ampak Ignacij je rabil veliko stisko, tako kot mnogi, no? Se mi zdi. Moramo iti po tej poti, da se odpre, da prideš do tega in te duhovne vaje te dejansko v to povabijo. To je metoda, po kateri Ignacij šel in jo je zapisoval, da prideš do te drže. Gospod, kako jaz lahko zdaj s teboj sodelujem? In Ignacij to začel in potem je šel seveda v Barcelono, tam je naprosil toliko denarja in hrane, da so ga sprejeli na ladjo, je šel v sveto deželo in tam po vseh krajih, kjer je bil Jezus. Ne? On je bil navdušen nad Jezusom. V duhovnih vajah od prvega tedna, potem ko ti pred Kristusom križanim premišljuješ o zlu, ki si ga živel in ga delal in vsebičnosti, ne? Pa se mu zahvaljuješ, da te ljubi v tem, potem kompletno na 3 tedne, 4 tedne nadaljevanja duhovnih vaj, 3 tedne, je spoznavanje Jezusa Kristusa. Kako on živi, kako on čuti, kaj dela, kako je njegov odnos do Boga, kako je njegov odnos do človeka, njegov odnos do trpljenja, kako je on v smrti. Ne? Ignacij pol človeka povabi, on se je vsunil, ne? Spoznati Jezusa, čim bolj z njim biti, pa z njim sodelovati. To so duhovne vaje. In tle se je unil in je potem šel, ne, v sveto deželo. Tam pa, kaj, pride in hodi od kraja do kraja, ker je Jezus bil, poljublja, si predstavlja, moli, se dotika, a ne, in se ne more posloviti, ne, ker je tako ganjen pa navdušen, ne. Jasno, pa že išče Turke, ki bi jih sprobračil tudi zraven. Kako pa češ, ne, Turke, pač muslimane, ne, ampak ker so bili frančiškani glavni v sveti deželi takrat, 1523. Frančiškani niso dol želeli imeti nekoga, ki bo zdaj tam okoliko strašil in oznanjal in tako naprej. Pa skozi so nevarnosti, pa je pa oni odgovorni za njega, ne, kot tisti, ki so odgovorni za romanje. In so dobili ga velika rabca, so mu prepovedali, da bi bil dol. Ne. On jim je povedal, kaj bi rad. Ampak so mu rekli, odpade ta predstojnik frančiškanski dol, ga je lepo. Pa je Ignacij pobegnil, ne, pa je šel tja nazaj, ker je Jezus ostal od mrtvih, ne, pa je tam poljubljal, pa bil tam, pa molil, pa prosil Jezusa, da bi lahko Turke sprevračal. In pride ne velike rabec ga zagrabi, ne, Ignacij je bil 1,5 metra več, ne. In tista rabec ga zagrabi, ga nese z eno roko na ladjo in tako je mogel iti nazaj v Evropo. No, in pa Ignacij na ladjo izmišlja. Pomoč drugim, da spoznajo Jezusa, kaj pa zdaj, kako pa zdaj, pa vidi, da v cerkvi ne moreš ti oznaniti Jezusa, če nimaš nobene izobrazbe, da šel skozi to sito, ki ga ima cerkev, ga je imela takrat, ne, da si lahko duhovnik in da lahko oznanjaš, se pravi. Če češ ti kaj v Kristusu govoriti, moraš imeti potrdilo od cerkve, da lahko,
Seveda, Ignaci je črpal izključno iz evangelijev. Ja, pa iz svoje izkušnje. Iz tega, on je, ko je bil na gradu, ko je bil v rekonvalescenci, se pravi, ko se je zdravil, je zapisal Jezusove besede z modro, Marine z rdečo. In tako, to je imel ta krasen zvezek, ki je imel vse povzetke. To je imel svojo knjižico Božje besede in svetnikov in vsega tega. In je nosil sabo to vse čas, pa molil, pa uporabljal. Ne? Se pravi, tam se je že začelo, ne? Ampak potem v Manrezi se mu je odprlo, da je začel iskati to, kar Kristus dela in želi. Ne? Se pravi, si ni več boril za svojo slavo, ampak za Božjo slavo, to pa pomeni, Bog pa želi dobro vsem. To je za dobro vseh se je začel boriti. Ne? Bog, Kristus je all inclusive, vse vključuje. Ne? To je bil menda trenutek njegove kontemplacije ob reki. Kardoner. Ja. Ja. Takrat se je zgodilo to, da je naenkrat po vsem trpljenju, seveda, po vsem razmišljanju in brskanju po svoji notranjosti doživel to celoto Kristusa. Ja, tam je 5 točk drugačne, ampak zdaj je doživel, recimo, kako je znožočil zakramentu, kako je Bog ustvarjal svet. Pravi on sam, ne, to je svoje izkušnje tam, da mu je Bog takrat več dal, da tudi, če ne bi ničesar štederal, bi svoje življenje dal za Kristusa in vero v Jezusovega Boga, se pravi, v Boga očeta. Ne, da je bilo tako močno doživeti, pa ne pravi, da je imel videnje, ampak da je mu je bilo dano razumeti, videti, doživeti, izkusiti, ne, to, kar je prej molil na kolenih, pa tako pa je bilo veliko glav, pa, ne, pa so bile te motne egoizma vse čas, ne, ki sekajo, da boš da ti sebe uveljavil, Boga uporabil za to, da je sebe uveljavil, pa tako naprej. Ne. Ampak tukaj je šlo pol res za eno prečiščenje in ja, sej, Boga je pripravljal, ne, da bi potem, da bi ga naučil tega, kar je pol po njem za cerkev naredil. Ne, ta pravega odbavaje. Poguma. Pa korajže, seveda, to je itak. On je bil že tako pogumen zase. Ne. Pol pa, ko je pa enkrat začel živeti za to, Gospod, ti vse rešuješ in vsem delaš dobro, jaz želim pri tem sodelovati. Božja slava je kaj? To, da Bog ljubi vsega človeka in da ga je ustvaril zavedno, da bil zavedno v tej ljubezni. Ne. In zdaj v tem življenju mi moramo to sprejeti, to je finta, ne, ali pa smisel. In je Ignacij bil na isti poti in on zdaj živi za to, kako vsak mu pomaga, da sprejme Božjo slavo, torej, da Bog dobro dela in želi vsem, ne, ne samo enemu ali dvema. Ampak kljub temu, da smo bili vzor svetniki, se pravi, želel si je biti njim podoben, ni razmišljal o ustanovitvi reda? Še ne? Ne, ne, ni. On ni nič razmišljal o tem. On je pač, on se je predstavljal zdaj, recimo, da bi kartuzijane reformiral, da bi šel kartuzijana, pa bi jih reformiral. To so bile njegovi kratkoročni cilji, ne, pa je pa videl zdaj, ko je bil v tej usmeritvi, ne, Jezus, kaj ti delaš, kje moram jaz, kaj moram jaz narediti, da bi lahko sodeloval pri tem, ne, kar ti delaš. Je ugotovil, potem, ko se je z ladjo dan pelal, da mora iti študirati. In je šel, koliko 32 let star možakar, zdaj v osnovno šolo z 12-letniki, pa se učil te temeljne takratne humanistike, ne, jezik, latinščino, filozofijo, matematiko, pa veroslovje, ne, se pravi, te osnove se je učil. To je bilo v Parizu? Ne. Ne še. To je bilo v Barceloni. Potem ga pa začne inkvizicija tudi preganjati, ne, on vedno, ko študira, pa ko je z 12-letniki se uči latinsko tam, on vedno hod okrog in oznanja tudi Jezusa, pa ljudje in govori o Jezusu, a ne. Zdaj pa se počas dame so bolj dovzetne, ne, ga poslušajo, pa tako naprej. In potem ga pač inkvizicija zapre in ga začnejo sprašovati, pa je mogo tole duhovne vaje, potem inkvizicija vzame pred sebe in jih so rekli, da nič tega, da ne bi smel, ne, in tako naprej. 8-krat je bil zaprt, so ga zaprli do ustanovitve jezuitov leta 1540, se pravi, to je od 23 do 45, do 40 je to, ali pa 39, no. Ga inkvizicija zapre. No, tle so ga v Barceloni začeli preganjati, potem je šel v Alcalá de Henares, to je pri Madridu, potem je šel od tam v Pariz. In
že v Alkala, recimo, so zapisi, pa tudi tukaj avtobiografiji, je on dejal duhovne vaje. On je zdaj to, kar se je sam naučil, drugim začel dejati, posredovati. Pa so nastale skupince. Recimo v Alkala sta bile dve plenkinje, mati in hči, imajo on dejal duhovne vaje, tudi ki je bil zaprt, so lahko k njemu prišli, njega inkvizicija zaprla. In sta potem nekega lepega jutra obe zginili. Kaj, možakarji so prišli nad njega, so rekli, da ga je skože djal, če ne pridete nazaj. A ne, v tistih časih dve dami sami, ena mlada, ena malo starejša, pa niste me bilo, mogli biti ne vem kako stare, ne, sta šli sami romat. Ne, ja, človek božji. A ne, normalno, da so bili možakarji, da jim je zavrelo. Seveda sta srečno nazaj prišli, ne, njega so spustili, pa tako naprej. Hkrati mi pa tudi ene tri tovariše, ki so pač možakarje, ne, ki so tudi, ki mi je dejal duhovne vaje, pa so se. Ampak iz teh treh, potem, ko je on šel, ki so šli skupaj v Pariz, ni bilo nič, ne, eden je šel v Latinsko Ameriko, v Bogotijo in tako naprej, drug, a ne, Ignacij še ni znal, a ne, šele v Parizu pol, ko je bil med študenti, ko je začel študirati teologijo, pa sreča Frančiška Ksaverja, pa Fabra, pa druge, ne, drugih 9, 10 študentov. Šele tam, potem, ko vsem tam, ne, recimo Fabro je to prve dal duhovne vaje. In Faber je bil po Ignacijo jezuit, v tistem času, ko je bil še Ignacij, ne, recimo od leta 40 do 56 so jezuiti izrasli iz 10 na 1000 v 14, v 16 letih, ne, po celem svetu. Se pravi, no, v tem času Ignacij pravi za Fabra, da je on tisti, ki najbolj globoko razume duhovne vaje, jih najboljše daje. In Faber je prvi v Parizu, ko mu Ignacij da duhovne vaje. Ignacij pa mnogim dejal tako duhovne vaje, osebno, ne. Potem, da so spoznali Jezusa, da so začeli z njim sodelovati, pa njega resno vzeli, pa to, ne. Potem Faber, Ksaverja, ne, recimo, se je z njim mučil ne vem koliko let, preden je Ksaveri sprejel, ne, da je šel tudi v duhovne vaje in pol postal zavetnik misionarjev, pa Indija, svetnik, pa tako naprej. Velik, ne, v smislu, navdušen nad tem, da bi ljudem pokazal, da Kristus tisti, ki v smisli življenja vsakmu človeku, ne, in mu da moč, ki presega vse grobove in vse zlo, ki se na tem svetu dogaja. Ne, to je gnalo te možakarje. To še vedno žene. Jaz sem pri jezitih točno zaradi tega, nisem zaradi druga. Tudi, če se motivacije se prečiščujejo, ne, tekom let, pa tako naprej. Ampak to je bistvo. A ne, tako da, šele v Parizu pol nastane prva skupinca 10 in ti imajo isti ideal, recimo, pomagati ljudem odkriti Krista, ne, oseben odnos do Boga, izkušnja Boga, ne. To je, moč duhovnih vaj je, da ti doživiš Jezusa Krista, da ga spoznaš, da ga vzljubiš, da postane tvoj sogovornik, tvoj prijatelj, ne, tisti, ki je najbolj s tabo, pa ti najbolj z njim v resnici, pa ne sem na tem svetu, ampak za zmer, kaj, sej, prvi, ki ga srečaš, ko mreš, kdo je, Jezus Kristus, ne, ni zdaj, pol so vsi drugi, ampak to človek ne verjame, ne ve, ampak to so ti možakarji doživeli, videli, izkusili, ne, ob Jezusu, tako kot apostoli, sej, Ignacij se je pa predstavljal to svojo skupinco, tako kot apostoli, mi zdaj smo na tem svetu zato, da gledamo Jezusa, kaj dela in da mu pomagamo in da z njim sodelujemo. V danih okoliščinah, potrebah, ljudeh in vse usmerjamo to, da bi sodelovali z Jezusom pri odreševanju človeka, se pravi, pri tem, da človeku pokažemo, da je dragocen, da ni treba, da ubija sebe in druge, da je zavedno življenje mu podarjeno, tudi če ga zaradi zla, ki mu verjame, zgubi, ne, in se v strahu zgubi, pa tako naprej, ne, zbravi. Tle noc se Ignacij vključi svojo četico, leta 34, 1500 naredijo na Montmartre za obljube te prve v Parizu. In po jih Ignacij pošle, da gre v Benetke, on gre pa domov, da bi še domov peš, ne, da bi še doma malo za svoje poskrbel v smislu duhovno. Ampak moram vas malo ustaviti. Mislim, da je pri teh zaobljubah bistvena značilnost družbe Jezusove, ta neodvisnost, papeška neodvisnost, oziroma
neposredna odvisnost od papeža? Ja. To je tako za jezuite kar značilno, ne? To so pa, ja, to so zadnje zaobljube, pa, ker so štiri, ne? Poleg teh klasičnih redovniških, čistost, pokoršina, boštvo, je še zaobljuba pokoršine papežu glede poslanstva. A ne? To je. Ker, tako je bilo, ne? Oni so šli iz Pariza v Benetke, da bi se vkrcali na ladjo in šli v sveto deželo spreobračati Turke. To je ostalo. Ne, se pravi, so imeli še vedno ta cilj, ko jih je šlo 10, pa jih je Faber vodil, da so šli v Benetke, ja. In da so tam potem čakali na ladjo, pa so imeli že tam tudi povezave, ta konzul njihov, pa tako naprej. Ampak v tistem času so bile politične izmere take, da nobene ladje ni bilo. In potem so fanti razmišljali, tudi leta 38, ne, se je dal Ignaciji posvetiti v Benetkah. Prvi duhovnik je bil Faber, ne, on je mašval za vse, potem so se v Benetkah dali tudi posvetiti. Na 24. junija 38 je Ignaci posvečen in on celo leto čaka, da potem vmes pa tudi razmišljajo, ne, kaj bi zdaj, če ne morete sveto deželo. Kje je zdaj njihov Jeruzalem, pa koga jo zdaj spreoblačal? Ja, pa so rekli, ja nič, zdaj voditelj cerkve je papež. Nije, Kristusov namestnik, njemu se mu dal na razpolago, zdaj v sveto deželo ne moramo iti. Mo šli k papežu, pa pošli v delegacijo k papežu, se predstavijo, povedo, ne, da so mu na razpolago, za kar koli jih želi ponuditi v cerkvi. Njihov Jeruzalem ali pa sveta dežela je dejansko pol Rim in ta razpoložljivost. Papež, ki kot vrhovni predstojnik cerkve, ve, kje so največje potrebe, kam nas bom poslal, tja bomo šli. A ne, velika potreba takrat je bila pa izobraževanje. Klera, fantov, vseh, ne. Izobraževanje je bilo težava. Mehem prej so Rim napadli pa iz Ropa ali pa tako naprej. To so bili taki nemini časi, ne, konfliktov. In Ignacij v to noter potem pošle svoje možakarje in gredo v Rim dejansko, ne, leta 38. Gredo v Rim. No, morda sem se zmotil za pol leta ali pa kaj taga. No, ampak sem bolj slab za letnice. Vsekakor pa je bil čas renesanse, ne? Ja. In to je kar vplivalo, družbene spremembe. Ja. Po eni strani so bili, je Ignacij prišel ravno v času reformacije, ne? Ja. Tudi prvi jezuiti, recimo Faber, pa to so bili zraven, ne, ko so se v Wormsu pogajali katoliki pa protestanti in tako naprej, ne. Inkvizicija je bila že prej, ne, se pravi. Ignacij seveda pride v tisti čas, pa tudi v Rimu ga recimo napadejo, ne, pol Augustinci, ki so pa tudi protestanti ratali nekater, pa tako naprej, in mu hočejo imeti dobro, vzeti jezuitom dobro ime, ne, da so to eni pokvarjenci in tako naprej, in da seveda takrat se Ignacij odločno postavi, naredi vse, da se tudi z dokumenti in vsem tem, ki so njemu že večkrat odobrili duhovne vaje, pa priznali to in uno, da on se to zbere in da papež potem brani jezuite, ne, da niso ena pokvarjena skupina, ki zavaja ljudi, ne, ker so prišli v Rim, so jih prvo napadli, ne, ker so jeziti so šli, pa so znanjali po trgih, pa so govorili o Jezusu, otrokom, ne, to je Ignacij ima v konstitucijah to, ne, da boš tudi jaz, ko dan zadnje zobljube, da mu otroke učil o Jezusu, to je temeljno, ne, otroke, ena od stvari. In zaradi tega, ne, pa recimo Ignacij nikoli dobro znal ne italijansko, on je znal špansko odlično, latinsko tudi bolj slabo, pa to, ne, ampak on je v Rimu oznanjal po italijansko, pa po latinsko, pa so se, otroci so se smejali, so ga poslušali, ampak on je tako žarel, da je bila množica, ne, pa ni pol niso razumeli, sem gledali so ga, ne, ki, tako kak se verja Japonci, ne, so se, so mu verjeli, zakaj, zaradi tega, ker je žareval, ne zaradi tega, ker je govoril, ne, zapravi. Sploh niso znali jezika. Ja, nekateri so znali, nekateri so bili zelo izobraženi, pa dva od teh sta bila pol tudi na Tridentinskem koncilu, pa tako, dopovdne na koncilu, popovdne pa reveže
fehtati za reveže in negovati reveže po, po gostiščih teh za reveže. Ne? In tudi jezuiti so stanovali po teh, po, po gostiščih za reveže in so skrbeli za reveže, zraven so pa še tisto dela, kar je bilo treba, ne? Kar je vsak imel. Ne? Duhovne vaje, pridganje, pa tist, kar je papa zahteval še. Ne? Pol počas nastanejo tudi šole, ne? So začeli šolami, tudi že v Ignaciju in Zašto je bilo že 50 šol, ki Ignacij umre. Ne? Ignacij pol tudi plemenite ali pa bogate ljudi navduši, pa vzpostavi stik, da financirajo, ker je tudi sam vitez, ne? Ali pa, se je znal obnašati, ja, znal je pri, biti primer. Jih je pridobil, da so financirali pol šolo za fante, to, ko pride v Rim, recimo naredi sirotišenco za otroke, pa dve hiši za, za prostitutke, za tiste, ki so že, pa za tiste, ki so na varnosti, da postanejo, pa tako naprej. Ne? In za vse to so pol skrbele plemkinje, pa tako, ne? Se pravi, to je on naredil celo mrežo stikov in odnosov, da so skrbeli za tiste potrebe, ki so se takrat zdele najbolj nujne. Ne? Bol... Je vnašal ta Kristusov duh, je. To radost in ljubezen. Ja, ljubezen je pa to, te... ljubezen je pa odločitev. Jaz teb delam dobro. Zakaj? Zato, ker nam Bog dela dobro vsak hip in vsem. Jaz se temu pridržujem. Kako lahko zdaj? Ignacij pride v Rim, žen, enkep, vdov, ne? Prostitucija je ogromna, ne? Če češ preživeti, dela ni, ničesar ni, kako zdaj? Ja, to, ne? Zapravi, mladi v nevarnosti, neizobraženi, pa polomija, ne? Kje boš zdaj zastavil svoje moči, da boš nekaj dobrega naredil za ljudi? To je vprašanje. In tako so štartali. In tle pol ta sirotišča, pa pa šole, šole, že usporedno z vsem tam šole, kolegi. Ki pol jezuite imajo zdaj z, z, z intelektualce in tako naprej. Seveda Ignacij zahtev, ker je bila takrat neizobraženost in škoda, ki se je delala velika v cerkvi, ne? Da se fanti v Parizu zelo dobro izobrazijo, čim bolj, da bi potem učili druge vero in vse drugo, kar zraven paše. To temeljno humanistiko, ne? Pisati, brati, računati, moliti, biti dostojanstven človek, ne? Z eno osnovno, z temi osnovnimi svoboščinami in pravicami in dolžnostmi. To je, se mi zdi, tako, kot nas je Bog ustvaril, brati in sestre, ne? Drug drugom pomagajte, da te to, ne? Da te da boš imel sužne. Svobodne, ja. Ja, ampak da, zdaj, če jaz te pomagam, da svoj dar razviješ, potem jaz tudi živim od tega daru, ne? Mm-hmm. Ti od mojega so tvojega, če pa jaz tebe izkoriščam, kaj sem naredil. Znači. Polomijo, ne? Mm-hmm. No, tle je to, se mi zdi, ta ljubezen, to je konkretno odločitev, da delam dobro, da ti pomagam, da boš bolj človek, hkrati tudi bolj božji, ne? Bolj sposoben svoj dar živeti in razdeliti z drugimi, to je bistvo. Mm-hmm. Ljubezni, ne? Ne občutki. Občutki so vedno posledica tega, kam se jaz usmerim. Ne? Čemu dam besedo tle? Pol občutki pridejo. A ne? Dobro. Jaz bi mogoče želela, če poveste o svojem ustanovitelju, kaj vse je ustvaril. Duhovne vaje so, so temelj. Prav. Ignacijanske. No, Ignacij, ko pride v Rim, najprej je obran to pred napadom in preganjenjem, ne, pač, on je bil izredno strajen, on je lahko sedel pred papeževo pisarno tudi dva dni, ne, pa je čakal. Da bi ga sprejel. Ja, seveda. A ne, on, a ne pa nič, da bi zaničeval, pa kaj, ne, on je to, to, je, to je bila čist druga mentaliteta, ne. Ustrajenost do nemoglosti, ko je šlo za nekaj dobrega, se Ignacij dal tudi prebiti. Dobrega za vse, ne. Nič več za ego. Ja, ne osebne koristi, ne? Ja, to ni več, ne, izkol osebne koristi. No, pa imajo leta 39, se skup dobijo, ki se zdaj imenuje to odločanje prvih očetov ali pa deliberacija prvih očetov. In vidijo, kaj jim je Bog dal. In zdaj se sprašuje, kako bi mi ta dar ohranili in ga še bolj razvili. Tam imaš 10 možakarjev, ki vidijo, da vsi bi radi pomagali da ljudje spoznajo Jezusa in vsi bi šli radi Jeruzalem sprovačati Turke. Pa zdaj skupno je to, da so, da jim Bog potem, da so skupaj, daje moč. In da pač njihov spreobračanje muslimanov je pa to, da so se dali na razpolaga papežu. Zdaj vidijo to izkupno. In pol tam, ne vem, imajo proces, molijo, pa se poslovijo od svojih razlogov, pa gledajo, ne, kaj je Bog dal in kaj se bi zdaj odločili. A
to ohranimo in naredimo iz tega družbo, da si bomo pomagali, ne, še naprej živeti ta dar, ki nam je bil dan. Oni prepoznajo, Bog je dal, te dve želje, ki sem rekel, ne, to je očitno, da je dano. Pa dal je tudi to, da so skupaj, to je že dano. Ne. Razločevanje je bilo, razločevanje, ne, se pravi, prepoznati, kaj je Bog že dal. In se zdaj za to odločiti in to negovati in gojiti. Kot dar, s katerim, v moči katerega potem ti lahko pomagaš naprej drugim. In oni so se potem odločili, da bodo ostali skupaj, da bo eden predstojnik, torej Ignacij. Ignacij se seveda branil, ni hotel, tako naprej, ne, ni, ne, pač normalno, ne, da je vsak drug bolj sposoben. Ampak je ubogal, ne, je bil pa predstojnik, tudi papež je to pol potrdil. Najprej jim je dal omejitev za 60, potem Ignacij prosil vse tovariše, da mašujejo, in da molijo. Pol je bila ta meja prečrtana, ne, recimo, pa je bil papež, ki je hotel, da imajo ziti vse tako kot klasični redovniki, kor in vse drugo, ne, da pol dneva preživiš v kapeli z molitvijo, ne. Ignacij si pa je ziti ni tako predstavljal, takrat je bila to revolucija, da je to je lahka četica, ki vsak od njih osebno vsak dan moli, pa skupaj tudi nekaj, ne, ampak bistveno je to, da si ti na razpolago, da ljudem pomagaš k Bogu, zato imaš enkrat na leto 8 dni duhovne vaje in se to. Pa moraš skozi gojiti, moraš. Gojiš, ne, razločevanje čim življenje v stiku z Bogom je to, ne, vračati se k Bogu, da vidiš, kaj on dela in potem se učiš pri tem sodelovati, kakor zmoreš v danih razmerah. Če pa sam ne zmoreš, ti pa predstojnik pomaga, ne, ker on išče isto, ne, in potem ti rečeš, evo, jaz sem to videl, predstojnik pravi, jaz sem to videl, no, bomo tole, pa gremo, ne. Ne, zapravi, to Ignacij zdaj, ta dar so prepoznali, jih je papež potrdil in je uradno ustanovitev pa tako naprej in potem dobi nalogo, da napiše konstitucije. Se pravi, to je ustanovne listine, ne, ta prvi samo nekaj točk, tisto papež potrdi, potem je pa iz tega bilo treba narediti, kaj so jeziti, kdo so jeziti in kako bodo in so jeziti. No in to pol Ignacij dela 10 let, še mu več, ne, moli ob tem in se uči od sobratov, ne, poleg tega, da je piše konstitucije, je napisal še 7000 pisem, se pravi, on se dopisuje, z jezuiti po celem svetu, ker papež jih je poslal na vse vetrove, Etiopija, Brazilija, Frančiška Ksavrija v Indijo, pa po Italiji, pa po Evropi, po Nizozemski, pa po Soco, ne. In zdaj Ignacij vse povezuje, se mora vsak mesec napisati pismo v Rim, kako gre, kaj delajo, pa z vprašanji, pa tako naprej. In Ignacij ima zdaj cel štab, da pišejo pisma internet, ne, da so povezani, da se ve, kaj se tam dogaja, pa tle molijo za tega. Pa Ignacij, recimo, v kakšnem pismu 26 točk, glede tega svetujem to in to, storite tako in tako, ampak predstojnik naj tam na lokal, tam, kjer je, presodi, pa vidi, če to, kar sem jaz svetoval, kaj pomaga. Pravi, Ignacij spremlja vse to in daje na svete skice, ne, kako lahko v tem primeru, po tem primeru, kaj on svetuje. In tega je, teh pisem je tokle, ne. Jaz poznam tisto anekdoto. Ja. Ko je iz Irske potoval, ko so iz Irske potovale fotokopije, kam že v Španijo? K vam? Kdaj? Vaš sobrat vam je iz Irske, ste ga prosili, da vam pošle fotokopije, pa je kartušo sprazno. Toliko pism je bilo. Od Ignacija Lojolskega. Je pa to je bilo še malo drugače, to je zdaj izdala, pol družba v začetku prejšnjega stoletja. To je 12 takih knjig, pa tukaj dobelih, ne. Če gledaš recimo Razem Rotterdamski, ne vem, če je napisal 1200 pisem, Terezija Vilska še malo manj, ne. Ignacij 7000, to je bila komunikacija, recimo Frančišek Saveri nosil pisma v Indiji pri sebi, na prsih, ne, pa njihova imena, pa to. So imeli dve vrste pisem, uradno pismo, ker si ti napisal glavne stvari, kaj se dogaja, pa še osebno pismo, a ne, v katerem si ti tudi malo povedal, kako te gre, pa kaj ne gre, ne, tisto. Uradno je bilo za brat za vse,
osebno pa sem za predstojnika, ne? Recimo. Ampak to v takratnih časih pošta ni prišla po 2 let, ne? Če nismo dobrih povezav, pa čez po napačnem poslov, pa tako naprej, to je bilo. Ampak kljub temu, ne, se tako ogromna korespondenca ohranja. Se pravi, Ignacij vse to žene. Pol zraven dela za spravo še med kraljem pa njegovo ženo, ki se hočete ločiti. Pa 1000 stvari, ne, še zraven. Daje duhovne vaje mnogim, ne, tako gre do njega, pa mu da točke cel mesec. Pa, tega je, ne, Ignacij pol ogromno naredi, ne. V teh konstitucijah Ignacij Lojolski tudi določi, no, med drugim, novicijat je bil včasih, menda po 15 let je trajal. Ne? 2 leti. Dve. Zahteval je izobrazbo. Ja, seveda. Tudi vi ste šli skozi to izkušnjo, ampak mislim, da brez teh duhovnih vaj, takšne razsežnosti intelekta tudi ne bi bile možne, ne? No, ampak bistveno pri novicijatu je dobro, so mesečne duhovne vaje gotovo, potem tudi preizkušnja nege bolnikov, skrbi za bolnike, peš romanje s tem, da prosiš za hrano, kruh in vodo, ne, brez denarja, da hodiš, da doživiš to stik z ljudmi, pa tudi svojo krhkost in vse to. Potem pa spoznavanje jezuitov in preizkušanje zdaj, a je moja odločitev resnična ali ni, ne? A to res tista pot, po kateri jaz najdem to svojo željo, da bi nekaj prispeval k temu, kar Kristus, kar Bog dela na tem svet, ne? Za nas pa preko nas. Kdaj potem pridejo duhovne vaje za jezuita? Duhovne vaje takoj že v novicijatu so mesečne, prve mesečne, potem pa vsako leto 8 dni, pa predvsem se pa zdi bistveno, no, pri jezuitih pa po konstitucijah, je pa to, da delaš vsak dan tako imenovani egzamen, v cerkvi ste mu reči spraševanje vesti, ne? Ampak gre v resnici za prijateljski pogovor z Bogom, ko ti gledaš, kaj je on delal, kako si ti sodeloval, se mu zahvaljuješ, ga prosite spuščanja za vse tisto, kjer si. Se pravi, gojiš en odnos, ki si ga učil v duhovnih vajah. Ne? Kristus kot tisti, ki vodi stvari, ti pa kot tisti, ki sodeluješ in gledaš zdaj, kako to sodelovanje teče, pa kot prijatelj prosiš za pomoč tle, za tam, pa za spreobrnenje, za to, da te odpre srce in oči in tako naprej. Ne? Duhovne vaje vsak dan v življenju živiš, ko delaš ta vsakodnevni pogovor, čim večkrat z Jezusom. Ne? In ta apostolat ste vnesli tudi širše med ljudi, tudi jaz sem bila pri vas na duhovnih vajah, tako lahko pride vsak k vam na duhovne vaje, pa seveda sva se odločila, da bova o tem govorila v drugi oddaji, v naši naslednji oddaji. Dobar dan, dobri ljudje, bova potem govorila o duhovnih vajah, ker je to ena taka tematika, v kateri doživijo ljudje duhovno izkušnjo, ki je bistvo doživljanja vere Kristusa, radosti, ljubezni. Pa predlagam, da naslednjič govoriva samo o duhovnih vajah, pa še mogoče poveste svoj apostolat v domu duhovnosti Ignacijevem v Ljubljani. A za zaključek? Za zaključek. No, jaz zdaj, potem, ko sem bil 7 let predstojnik, sem pa ves čas sodeloval v ekipi Doma duhovnih vaj, Ignacijevega doma duhovnosti. Vodil je to Ivan Platonek, zdaj vodi David Vršani. Jaz sem član ekipe, moje priljubljeno delo je odmik za moške, pa tudi pač duhovne vaje v vseh oblikah, 8-dnevne, 5-dnevne, vikendi, svetopisemski, pa duhovne vaje s postenjem, so pa 10-dnevne in so res dobre, to znam, da je tako nekako s pomočjo laikov odkril v kakšnih 3 leta, 4 od tega in mislim, da je to tudi dragoceno. No, potem so pa še sobrati, no, zakonce, Janez smo v filmu, v Svetem pismu, bistvene duhovne vaje so pa 8-dnevne, pa 5-dnevne, pa v tišini, ne, to imamo, pa Jože Roblek tudi je najbolj z najdaljšo tradicijo, ona se je učil tega, tako da. Lepo. Našata. Se strašno veselim najne naslednje oddaje, pogovora o duhovnih vajah, da zaobjamema ta vaš krasen apostolat.
ki je pomemben pridonos k duhovni izkušnji vsakega človeka, ki tudi tistega, ki ni posvečen. Iskreno se vam zahvaljujem za današnji pogovor. Hvala, da ste se odzvali. Dragi gledalec in draga gledalka, brat, sestra, ko smo zraven človeka z duhovno izkušnjo, kar moj današnji gost vsekakor je, tudi sami doživimo bogatstvo dediščine našega odrešenika Jezusa Kristusa. Želim vam sporočiti, da nas je Kristus odrešil, da ne potrebujemo biti žrtve greha in slabih navad, temveč srečni, radostni, urejeni in lepote polni ljudje, že tukaj, na zemlji. Aleluja!